slavnostni govornik na prireditvi, ki so jo oblikovali člani okteta Vitis in mladi plesavki plesnega društva Krokar, je bil Marjan Končar, dobitnik Ganglove plakete za leto 2015. Slovenski kulturni praznik je dan, ki spodbudi razmišljanje o Francetu Prešernu kot zgodovinsko pomembni osebnosti ter o pomenu, ki ga ima ta kultura in jezik za državo in narod. Končar je orisal pomen in vlogo Franceta Prešerna ter bogatega opusa njegovih del. Velik del svojega govora pa je namenil tudi Ivanu Cankarju in ljubiteljski kulturi, ki je močno razširjena v metliški občini. V duhu letošnjega Evropskega leta kulturne dediščine pa je ob glasnem ploskanju občinstva dejal: "Ponosni smo, da je pred par dnevi vlada Republike Slovenije sprejela odlok o razglasitvi vuzemskih plesov in iger v Metliki za nesnovno dediščino državnega pomena." V Metliki od leta 2009 ob kulturnem prazniku podeljujejo tudi priznanja. Za dolgoletno, uspešno delo na kulturnem področju Ganglovo plaketo. Za posebne dosežke v minulem letu pa Ganglovo priznanje. Slednjega je leto sprejela Brina Dokl, ki se že 9 let ukvarja s sodobnim plesom. Lani pa je Metličane navdušila s polurno plesno predstavo, ki jo je pripravila in izvedla sama. Sodobni ples je nekaj, v bistvu se malo se ga pozna in bi ga rada predstavila drugim, da se bi vse več mladih odločalo za kulturo, ne samo za ples, tudi za ostale dejavnosti, kajti kultura nekaj, kaj človeka izpolnjuje. Ganglovo plaketo pa so tokrat podelili oktetu Vitis, ki bo letos praznoval 40-letnico. Priznanje sta prevzela Janez Majzel in Martin Simonič, ki v njem prepevata vse od njegovega nastanka. Pred 2 letoma pa se je oktetu, ki ga vodi Mateja Jakša Jurkovič, pridružila tudi pevka. Mi smo še vedno oktet, nismo na nečem, prav imamo pevko, ker jaz vedno pravim tako. Torta je vedno torta, pa čeprav je gor lepa rožica na torti. Tako je tudi oktet za pevko in smo še vedno oktet, metliški oktet Vitis. Oktet, ki ga druži prijateljstvo in ljubezen do petja.